Če smo rekli, da timing igra zelo pomembno vlogo pri pridobivanju novega kupca, je torej primopredaja potencialne stranke med marketingom in prodajo precej ključna stvar. Pa poglejmo. Ko potencialna stranka s svojim obnašanjem postane dovolj ogreta za prvi prodajni nagovor, se mora aktivacija prodajalca zgoditi povsem avtomatsko. Z obvestilom o nalogi prodajalec pridobi tudi vpogled nad celotno nakupno potjo stranke z vsemi izbranimi podatki, ki so prikazani na kartici kontakta oziroma stranke. Ti podatki so seveda pomoč prodajalcu, da lažje zapelje prvi pogovor in ne pripoveduje stranki, kolikokrat si je pogledala ponudbo, kaj vse je brala na naši spletni strani, katere video posnetke si je ogledala, po katerih mailih je klikala in podobno. Te informacije so prodajni ekipi v okviru kartice stranke na voljo zato, da znajo pravilno usmeriti pogovor in nato lažje oceniti, ali potencialni stranki lahko pripišajo verjetnost nakupa, jim posredujejo manjkajoče informacije in jo pripravijo za nadaljevanje nakupnega postopka. V HubSpot žargonu rečemo, da morajo kvalificirati lead in odpreti nov deal. Če se izkaže drugače, pa lead diskvalificirati in ga označiti kot neprimernega, nezainteresiranega ali premalo ogretega. Kako upravljamo z deali oziroma prodajnimi priložnostmi, pa naslednjič. Čau!